dogaja. Moram narediti nekaj, jo nekako očarati. Sam brkov si ne morem pustiti. Moram iti k njej. Stopi! Če hočeš osvojiti srce svoje izvoljenke, ji moraš prinesti najlepšo planiko na svetu. Planiko? Pa je to sploh legalno? Ta roža je zaprta, dokler ne dobi mesa zmaja, ki spi za sedmimi gorami. Njega pa lahko premagaš le z legendarnim mečem, ki ti ga lahko da le modrec na vrhu gore. Kaj bo pa rožica zmajem? Požrla bo njegov meso. Sam prav me mora nazvati. Tukaj sva iskri. Gremo zdaj najdeti tega modreca. Kdo tam? Torej, kaj delaš tu, mladenič? Prišel sem po vaš meč, da ubijem zmaja, oberem planiko in osvojim srce gospodične. Če želiš dobiti meč, moraš rešiti mojo uganko. Prav. Dobro mi prisluhni. Tiho nikoli ni. Življenje ti bremeni. Je peščena ura iz drugega planeta. Ako pustiš, da ima svojo pot, kaos pride nasprot. Neka čudna pošast. Ali pa ženska? Jup. Rešil si uganko. Sedaj veš, kaj te čaka. Hej, mogoče so križ. Ampak brez križa ni odrešitve. Tip. Pripravljen sem.